Po povečanju prednosti v prvenstvu na 10 točk in aktivnih velikonočnih praznikih v Ljudskem vrtu še odločitev o finalistu pokala Hervis. Prvi dvoboj na Bonifiki se je končal 1-1, tako da sta obe moštvi še kovali načrte o nadaljevanju boja za trofejo. V povratnih 90 minutah ni manjkalo zanimivih dogodkov. Ob zadetku in nizu priložnosti je pri dveh mariborskih udarcih žogi pot v mrežo preprečil okvir gola. Na koprski strani pa dva rdeča kartona. Tako, da se je končalo s postavitvijo 11-9. Predvsem sem se čudil, kako nam moramo zabiti drugega gola, kateri bi se skupaj pripeljal v mirne vode. Imeli smo kupico priložnosti, kar je tudi normalno, kajti igrali smo pač z igralci več in vendar je, nažalost, nismo zadeli. Tudi fanti so jasno ob tem začudeni. Jasno je, da je nasprotnik imel težave s tem, ko je potrebno pokriti se v prostor in mi smo tu iz teh protinapadov nevarni. Nažalost nam ni uspelo zadržati malce bolj mirno žogo, oziroma smo prihajali zelo enostavno do priložnosti, vendar je njihov vratar vse te udarce na gol zelo kvalitetno obranil. Tu bi pričakoval, da bi držali malce več žogo v svoji posesti, ne glede na to, da si je publika jasno želela tudi ta drugi gol, malo, mogoče malo več mirnosti, na to bo prišlo z izkušnjami. Koprčani so namene pokazali z uvodnim poizkusom bubanje. Radan je zbrano pospremil potek akcije. Odgovor z mariborske strani takoj v konkretni obliki. Prodor Tavareša predloži v sredino, kjer je velikonja z glavo poslal žogo mimo Hasiča, toda pot v mrežo je preprečil okvir gola. Etienne Velikonja je bil med najbolj opaznimi posamezniki začetnega dela tekme. V naslednjem poskusu je spretno prestregel žogo, sprožil proti golu, a se je končalo ob vratnici in brez kota. Po dolgi akciji in podaji Rajčeviča pa na to Velikonji ni uspelo izpeljati zaključnega udarca. Gostje so kazali željo po aktivnejši igri. Radana je spravil na preizkušnjo Brulc. Ob njegovem poskusu z glavo je mladi vratar znova potrdil nadarjenost. Zbranost do zadnjih sekund prvega polčasa je moral ohraniti tudi Hasič. Po priborjeni žogi skupnimi močmi je brez obotavljanja proti levem kotu nameril Tavareš, koprski vratar je uspel žogo ukrotiti. Naslednje soočenje Tavareš Hasič in vodstvo Maribora. Hasič je žogo odbil, Velikonja pozorno spremljal nadaljevanje akcije in poskrbel za veselje na tribunah. Strelec je nato poskrbel še za spremembo številčnega razmerja na terenu. Med dvobojem z Velikonjo si je Karič zaradi udarca prislužil rdeči karton. Sodnik Vojko Goričan ga je brez pomislekov predčasno poslal pod prho.
Rdeč karton Kareča bil sigurno, drugi rumen pa tudi najboljše Kovačeviča, tako da nekako tam mislim, da se šel skoraj še samo gol. Ne vem, za moje pojme je bil rdeč karton. Ja, res priložnost je bilo ogromno, škoda lahko bi že pač prej nekako rešili tekmo in da bi jo pol mirne pripeljali do konca, ampak pomembno je, da smo zmagali in da smo si pač to željo uvrstiti v finale pač uresničili. Ja, dobro, vedno je lahko še boljše. Zdaj sem pa zadovoljen zaradi zadetka in tudi igre in pa normalno zmage ekipe, kar je prvo. Priložnost za povišanje vodstva ob tej dodatni spodbudi se je najprej ponudila Mezgi, toda z roba kazenskega prostora ni bil dovolj natančen. Sledila je grožnja s koprske strani. Velika priložnost za hitro razrešitev vseh morebitnih dvomov in brezskrbnejšo končnico. Velikonja neoviran do soočenja s Hasičem, toda z desno nogo ni uspel izpeljati želenega zaključka. Eti je kmalo spravil z igrišča še drugega gostujočega nogometaša. Ob prodoru ga je zbil na tla Kovačević, ni bilo dvomov o drugem rumenem kartonu in s tem prednosti dveh igralcev več v zadnjih minutah. Po novem uspešnem sodelovanju napadalne naveze in predložku Tavareša Velikonja z glavo v Hasiča. Več prostora na igrišču in posledično več možnosti za uspešne kombinacije. Po tej akciji s sodelovanjem Tavareša in Mejača zaključek Mezge. Hasić je odbil kot. Koprčani so nazadnje skušali stržiti izenačenje za morebitni podaljšek ob tem poizkusu Bunderle. Na to pa potrditev prevlade Čete v vijoličastem. Tavare z leve strani pred vratarja, toda žoga ob desni vratnici. Pred zadnjim sodniškim žvižgom pa je okvir gola še enkrat rešil Koprčane. Mezga po tleh, toda vratnica. Ostalo je pri 1:0 in povsem zasluženi vrstiti v finale. Boj za pokalno trofejo bo 25. maja v Stožicah proti Domžalam. Težko je reči, da ćemo sve od sebe. Mislim, da bo nam uspije to. Ja, nije mi lako, ne. Dugo nisam igrao. Mislim da mi sada krenulo malo, ne. Još nisam u formi da igram cijela tekma, ali malo po malo ide. Je pogled proti finalu usmeril Gabriel da Silva, ki je prvič povezal dva zaporedna nastopa u začetni enajsterici.